Spoštovani Florijani, spoštovani Celjani, spoštovani Slovenci, lepo in srčno vsih pozdravljam in ob te obletnice naše zmage v Evropskem pokalu hotel bi zaželeti vam veliko uspehov, veliko sreče, veliko zdravja in seveda želim vam lepo praznovati. Nažalost, ne morem biti prisoten in skupaj z vami se spomnite teh lepih spominov, ampak mene oburjajo vsi ti čustva, vsi ti spomine, kateri smo vsi skupaj doživeli 20 let nazaj. Te spomine so enkratne in nepozabne. Kako to doživljalo Celje, naše mesto, kako to doživljali vsi Slovenci, cela Slovenija od malega do velikega je slavila, praznovala in so bili vsi srečni. Seveda ob tej priložnosti lepo pozdravljam vseh mojih soigralcev, kateri bojo tamo. Tudi, če nekdo ne bo mogel priditi, lepo jih vseh pozdravljam ob te priložnosti. Jaz vam želim vsega naj in seveda želim, da lepo praznujete in vsi skupaj lepo se spomnite teh enkratnih trenutkov. Dragi moji in spoštovani moji soigralci, dragi moji in spoštovani najboljši navijači na svetu, Florijani, dragi Slovenci, lep pozdrav in čestitam vam še enkrat.